Leta 1977 je Mednarodni muzejski svet z namenom večje prepoznavnosti muzejev v družbi in njenega razvoja 18. maj določil za Mednarodni dan muzejev. Temu dnevu se vsako leto pridružujejo tudi slovenski muzeji in galerije, ki so konec aprila in v začetku maja spet odprli svoja vrata za obiskovalce. Tudi Galerija likovnih samorastnikov Trebnje, ki deluje v okviru tamkajšnjega centra za izobraževanje in kulturo. Epidemijo COVID-19 in čas zaprtja so izkoristili za nove pristope k nagovarjanju in komunikaciji z mlajšo generacijo, ki je bolj vešča uporabe novih tehnologij. Del dejavnosti so tako preselili na družabna omrežja. V Galeriji likovnih samorastnikov Trebnje smo namreč v času zaprtosti pripravili različne delavnice, ki so bile namenjene od najmlajših do najstarejših. Z zunanjimi sodelavci, s katerimi že dalj časa sodelujemo, z društvi in posamezniki, smo namreč pripravili več delavnic. Enkrat na teden so potekale in sicer so se ljudje lahko premierno ali pa v živo ogledali te delavnice in jih seveda potem naknadno spremljali tudi na drugih družabnih omrežjih, tako da smo tudi tam doživeli lep odziv in lep sprejem. Ljudje so naše vsebine pozdravili in jih tudi večkrat spremljali. Trenutno največji izziv za številne kulturne ustanove je, kako obiskovalce znova privabiti v svoje sredine. Predvsem poudarek na opogumiti, da imamo vse varnostne ukrepe domišljene, tako da je vsak obisk naših slovenskih muzejev varen. Mogoče je bila ta epidemija priložnost, da smo se posvetili mlajši generaciji oziroma komunikaciji, ki jo pozna mladina. Namreč virtualnost, digitalizacija, informacijska, komunikacijska tehnologija, sodobne metode, to so pravzaprav stalnica v naši generaciji mlajših obiskovalcev. Prav gotovo z optimizmom gledamo naprej. To, da smo bili nekaj časa zaprti, to pomeni samo priložnost, da proučimo obstoječe načine doseganja publike, posežemo po čem novem in seveda na ta način v galerijske prostore pripeljemo novo publiko in za umetnost navdušimo še več generacij. Vsakoletni vrhunec trebanjskega galerijskega dogajanja je vsem dobro znani mednarodni tabor likovnih samorastnikov, ki bi se moral odviti ta mesec. Letos ga v tem terminu ne bo, kar pa ne pomeni, da so pozabili nanj. Mi smo že zasnovali predlog, da se to izvede v drugi polovici leta. Pristojni organi morajo to samo še potrditi in bomo to izvedeli konec leta oziroma v jesenskem obdobju. Do takrat se še lahko marsikaj spremeni, upam, da na pozitivno, na bolje, a ne, da ga bomo vendarle samo prestavili časovno in nekako izvedi v isti vsebini, kot smo ga načrtovali, drugače ga bomo morali nekoliko prilagoditi. Kot rečeno, tabor je srce naše galerije, z njim dobivamo ne samo nove likovne izdelke, aktualne likovne produkcije z področja samorase likovne umetnosti, ampak spoznavamo nove umetnike, nova razmišljanja, mednarodna razmišljanja, mednarodne trende. Zaradi letošnjih razmer bo ena razstava odpadla, do 27. septembra pa je podaljšana razstava Utelešenje časa Francoza Marka Bourlieja, ki so jo odprli v začetku leta. Potem v oktobru pa bomo v naših prostorih pozdravili dela Rudija Stoparja in Darje Lovak, ki sta prav tako v preteklosti večkrat sodelovala na mednarodnih taborih. Njuna dela so res prepoznavna in sem prepričana, da bo razstava izredno zanimiva, ker gre za dialog žensko-moško energije, gre za dialog med kiparstvom in slikarstvom. Na razstavi bo nekaj del, ki jih javnost še ni uspela spoznati, zato bo prinesla s sabo tudi element presenečenja.